Glej, karamba, jaz vas poznam, ampak jaz sem tu, vi ste pa tam. Rad bi počival, pa danes ne bom, čas je za taga-daga-daga-dom. DJ Spiri in Kaktus Top 8! Karamba, amigos, otrokos, otrokos, tukaj Spidi Rodriguez, Hacienda 8, Kaktus Top 8, dopet danes z nami. Danes bo lušno, danes bo ful lušno, ker bomo govorili malo, kak se ti moraš telo razgibati, da nisi tak crknen, dela krapanca, karamba, veš? Tak, najprej bom jasno povedal tiste točke, kak že piše od 8 pa navzdol. Potem pa bomo pričakali našo gostjo danes, karamba, samo to še ne bo zaenkrat presenečenje z grandus, karamba. Tak, ne pozabite še to, da ne bom jaz potem pozabil, da imamo žganes Meksiko. Jutri, če gledaš ti v soboto, je jutri, če gledaš ti v nedeljo, je to danes. Ne pozabite na Bombar Talentos, karamba, tretji Bombar Talentos dela letošnje leto. Mučos, zanimivo bo, karamba, ker če imamo enega plesalca, ko bo plesal tudi dela Michael Jackson, karamba, ker Michael Jackson je bil od moje babice prijatelj, pa enkrat se piknul na kaktus v garderobe, karamba, v verandi, tam ko ima moja babica kaktuse. Pa bo zdaj ta fantek, ki je star kome 10 let, pa bo on njega oponašal tisto, dela Rick Verz hodi, dela Luna, karamba, kako že tisto reče. No problemo, tako gremo mi na 8. mesto, se že vidi začetek dela poletje, karamba, lala, na Barko bom odšel 8. mesto in Marko Škof, Fans Fest, gremo, karamba! Srečo sva delila si peskovnih, bil je najin dom. Potice brez rozin, povoji iz plenic, dude pa na mesto šlic. Leto so minila, šolo hodiva, gledava se zardivava. Vsaka na mestni plaži, pri množici ljudi, le morje, jaz in ti. Na Barko bom učel. Karamba, zdaj pa eno presenečenje, na 7. mestu danes naša mučača Adriana de la Pečar de la Šentil. Ona bo jutri, ali pa danes, če gledaš soboto jutri, če gledaš nedeljo danes, bo ona nastopila de la Bombar Talenti, de la tista največja skupina od 12 do 15 let v Bombar Parku, karamba. Tak, strica režiserje, vredo vse? Aha, pokima, ja, dobro je, karamba. Ker rdeča lučka ti je, meni se zdi, da je kamera crknila, če jaz dobro vidim. Ali ste jo pa zamenjali, nekaj narobe tam. Mi lahko ti pomahaš, če mi snemamo. Aha, režiser maha, karamba. Ti pomaham nazaj, veš. Okej, gremo dalje. 7. mesto, torej takšna bom kot moja mami in Adriana Pečar, ko je še bila malo miniatura z bolj 10 let, karamba, oma pa zdaj že 13, karamba. In gremo, takšna bom kot moja mami, saj sem vendar deklica. Dobro se spozna na modo, po trgovinah vsak dan se sprehajava.
A ti kuha in pomiva nam posodo. Pred ogledalo medve se urejava. Moja mami hodi v fitness vsak četrtek. In suševalne kure vse na pamet zna. Tudi jaz na kilograme zdaj že pazim. Ker na rivi vsakdo naju že poznam. Tudi jaz na kilograme zdaj že pazim. Ker na rivi vsakdo naju že poznam. Takšna bom kot moja mami, saj sem vendar deklica. Pa čeprav sem še premlada, rada bi se šminkala. Takšna bom kot moja mami, saj sem vendar deklica. Morska zvezda bom postala, ki na modo se. Moja mami nosi se po zadnji modi, kozmetičarke in frizerje vse poznam. No napravi, da vrti se svet na robe. Pač ne razume, 70 že imam. Moja mami hodi v fitness vsak četrtek. In suševalne kure vse na pamet zna. Tudi jaz na kilograme zdaj že pazim. Ker na rivi vsakdo naju že pozna. Tudi jaz na kilograme zdaj že pazim. Ker na rivi vsakdo naju že pozna. Tak, to je bilo sedmo mesto, zdaj pa sem jaz mučo sponosen. Če bi jaz imel zdaj kravatos, bi si njo tak popravil, veš. Pa sončne očales, pa svileno kravates, tako ima moj dedek Rodriguez. Ker na osmem, mislim na šestem mestu, je pesem Osemkrat Grandus Talent, pesem dela moj dedek Karamba, ko sem jaz Slovenijos folk dela Slovenijos razlagal o mojem dedeku. Veš, lahko? Začnemo, osmo mesto, osemkrat grandos talent, pa vi rečete karamba pa mučačo, tak dela izmenjaje. Dobro, gremo, šesto mesto. Grandos talent, je pameten, dela sam šment. Moj dedek je glavna faca, dela folk of Mexica. Lo trompeto s njegov je bend, on igra na osem trobent. Predsednik dela na Amerika, mnogo sta grados mu da. Grandos talent, po papa tri sklede polen. Moj dedek dvigne osem omar, Hollywoodu je filmski star. Esmeraldi lupčka je dal, ko Melesijo z njo je igral. Novo že vlogo sve filmu ima, v suhih kaktusih na dnu morja. Ja, mučačo karamba, mučačo karamba, to je bilo šesto mesto de la Cactus Top 8. Gremo na peto mesto, na petem mestu pa je, da pogledam. Andas mučačo de la
Ta, kak bi jaz temu rekel, de la tradicijo, de la naša lestvica, kak tu stop 8, žaba Liljana in toink, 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 toink. Dani Karba, gremo us! Zagričen bila je zabava, tam je plesala tu džaba Liljana. Plesala je, plesala in se vrtila, o kako rada je vse to počila. Riga kvak, Riga kvak, Riga kvak, Riga kvak, Riga kvak, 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 kvak. Riga kvak, Riga kvak, Riga kvak. Riga kvak, Riga kvak, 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 kvak. Z vodo škropile so, ko so se igrale, mlako so skakale iz najvišje skale. Prva je skočila v vodo Liljana in poškropila je dva žabja člana. Riga kvak, Riga kvak, Riga kvak. Riga kvak, Riga kvak, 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 kvak. Riga kvak, Riga kvak, Riga kvak. Riga kvak, Riga kvak, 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 kvak. Peto mesto Dani de la Karba in žaba Liljana. Tak še malo, še malo, še malo in prišla bo naša gostja dela danes, Karamba. Na četrtem mestu, to bom moram zopet pogledat, na četrtem mestu pa je tista pesem, ki jo poje naša 5-6 letna Karamba, takrat je bila 5 let, ko smo to posneli. Muca maca mačica, kje imaš tvojega maca na perzijskega frajerja, ki ti bolheda. In naša mučačita, miniaturac, Nuša de la Laj. Karamba, gremo, potem pa naša gostja. To je bila Muca Maca Macica je naša Nuša Lajh, z mano pa je že druga Maca Muca Macica Karamba, ki pravimo tudi Tina Tetajna, pika pa pajnta, stay on top. Zakaj sem jaz rekel stay on top? Ker se potrudimo, da bi bili najboljši. Ja, in ti si? Tina Božič. Najboljša v državi, Karamba. Zdaj še pa njim pove, v čem? V skoku v daljino pa troskoku. Karamba, veš kak je to, če ti trikrat skočiš, ne? Ja. Pa enkrat skočiš, koliko ne, ti ne več skočiš? V enem skoku? Tu nekaj 4 metre, 5 metrov. Mučo dobro, Karamba. Mučo dobro, poramigo in mučačito, Karamba. Ne? A koliko pa moški skačajo daleč? U, moški pa 8. Zelo daleč skačajo. 8? Ja, troskoku okoli 6, 7 še moče, kdo malo. Aha, ker mene zanima, veš.
Ker pa ti še drugače v atletiko, kaj druga delaš? Probala sem še disk, pa kopje, pa mnogoboj, pa višino, samo nekak mi nič ni šlo od tega. Ti ni šlo? Najbolj daljino? Bolj daljino, ja. To se pravi, če kdo hoče tebe uloviti, te ne more, ker ti tak daleč hočeš, da on ne more. Da, on itak ne pride do mene. Ne pride, ne? Ne. Karam, veš kaj, Tina, jaz bom tebi zdaj nekaj povedal, pa amigos otrokos, vi tudi lahko poslušate stric, režiser, ti pa idi ven ta čas, da ne boš vedel, veš? Karamba, kak je nastal disk? To pa ni, to pa ne bi vedela. Ne veš? Ne. Indijanci de la pisane kure, to so oni, ko tam pri nas živijo, veš, de la rezervatos, karama. Oni so včasih imeli one konje de la klipeti klopos, en brk se mi obrnu, veš. Te se pa kaj lepo popravi. Se vidi? Ne vidi se, dobro, no problemo. In ko so oni prišli k nam na dvorišče, so prišli kure, si veš. Ja. Karama, ker oni rabijo ono perje za perjanicos. Aha. Ne? Pa so prišli kure maznit, veš. Ampak takrat je moja babica vzela krožnike, karamba, pa je začela tak metat ven, veš. In so tak bežali, karamba, in tak je potem nastalo metanje diska. Ker so eni to videli, eni kaubojci, pa so oni začeli potem to metati, tak samo so si naredili taki leseni, pa kovinski obroč okoli. Ja. Taki ko je disk, veš. Se veš, kak je disk. Ja, ne? Ja, vem. Ja. Hvala Bogu, da se je babica to spomnila, ne? Ja, ja. Potem pa je, veš, ko so pa Indijanci prišli, pa so metali kopije. Ja. Oni imajo kopije, veš. Ja, one sulice, ne? Ja, sulice imajo loh, pa one imajo tudi, veš, in tiste one, ko tako držiš, ti pa tak laufaš, pa tak vržeš, karama. Ja, to ka meni tak ne gre, ja. Ti ne gre to? Ti bom nas pokazal, veš? To te je tvoj dedek, stric, to ste se naučili? Dedek? Ja. Dedek je, ko so oni metali, je dedek potem, ker je bil tak plot, veš, pa so oni do plota prileteli, pa so pa vrgli, ne? Ja. Pa so kure cilali, veš? Pa tvoj dedek to vlada slučajno? Moj dedek zdaj vlada. Samo on je šel merit, veš? Ja. In so potem razglasili zmagovalec de la rezervatos indianec, karamba. In to je bil tvoj dedek? Ne, to, moj dedek je mero, veš? Ampak torej on najboljši. Samo on je potem začel izdelovati kopje, pa prodajati, karamba, veš? Ker on je vedel točno, kako mora biti tako najboljša, karamba. Tebi pa ti mogo to mene naučiti malo? Bom jaz. Te. Jaz ti bom potem, veš, zdaj bomo mi dva dala tretje mesto gor. Ja. Gužva na tretjem mestu, karamba. Tretje mesto bomo dala spotos, ja. Po spoto pa bom jaz tebi pokazal, kak sem jaz to pokapiral od mojega dedeka, jaz to vse znam, veš. Pa te bom jaz pokazal video, super, karamba. Super. Ko sem še bil profesor z Gogi, ko sem stanoval, karamba, ko je še ondela Coxford bil, veš, pa takrat sma mi dva šla tekmovat, pa sem jaz njega nabrisal, veš. Te pa bi, ti bi mogo to res mene naučiti. Bom te pokazal. Ker jaz sem najslabša disciplina. Res? Kaj pa, ja. Kaj pa ono, ko skačeš preko one letvice, ti to znaš? To pa mi še nekaj gre. Še ti gre? To pa da nauče jaz. Vladaš tisti skok de la krapanca, ko prek skočiš. To pa ja. Tak de la rikverc. Ja, tak rikverc, to pa znam, ja. Aha. Da, če ne boš imel probleme, ti kar mene vprašaj. Ja, ne boš videla, kako jaz to znam tudi. Ja, lahko bi dva to, lahko bi naredila tekmovanje, pa ne pride amigos otrokos. Karamba. Ja, lahko, pa še koga povabimo. Vidiš, grandos ideas. Sredi režiser da piši, karamba, da ne bomo pozabili slučajno dela možgane s Meksiko. Meni včasih veš, ko spim, pa vse pozabim, karamba. Ja, jaz tudi. Ti tudi? Ja. Ti tako jaz, give me five. Karamba, Tina Božič. Zdaj pa bomo pogledali tretje mesto. Na tretje mesto bomo razdelili stric, režiser boš dal na pol, veš, ker sta dve pesmi. Kaktus pizza od mene. Veš, to je pa receptus od moje babice za kaktus pizza. Boš videla, karamba, lahko si piši pa bliže, pa se napišeš, veš. Si bom kar zapomnila. Si bom zapomnila? Lahko mi imala škaj zapisati. Pust hrust, one piščalke, karamba. Okej. Okay. Kaktus pica, pa karijes je črni škrat, četko zgrabi ga za vrat. To pa naša mučačita Patlicija poje, ona pa je grandos predstavnik dela preventivost, dela zobi škrbinost, karamba dela Slovenija, veš tako grandos krtačo smo. Ja, pa bo zdaj gremo nastopati na Varaždinski festival tudi. Dobro, to je. Okej, dobro, gremo. Tretje mesto, kaktus pica in karijes je črni škrat, četko zgrabi ga za vrat. Nami pa še vedno Tina de la Božič, karamba. In vsakokrat jo vprašam, zakaj počne ta dom.
si zdaj razumem, očka in mamica, zakaj mi govorita, da zobki so zlato, da so konjski kamni, ki hrano milijo. Zato je več kot nujno, da na nje pazimo. Se hranimo, sad je zelenjavo, pa čim manj cukrčkov. Če pa se perešimo, takoj ukrepamo, z zobno nitko ščetko in našo pesmico. Zameš kar robec, na platos še vržeš priborlos kompletos in papaš z brzinos UFO raketos. Oj, kaktus pizza, grandos okus de la špica, karamba, če manjka botica, to ni nobena pizza. Oj, kaktus pizza, grandos okus de la špica, karamba, če manjka botica, to ni nobena pizza. Tretje in četrto mesto, oziroma tretje na polovico mesto je bilo to, karamba, kaktus pizza in kar je si črniški raz. Zmano še vedno mučačita de la Atletico, kraljica, karamba, de la Queen. Tina, pika pa pajnta, stay on top, karamba. Tak, Tina, zdaj pa bi jaz tebe nekaj prašal. Mene zanima, kje si ti vse že nastopala, pa kje si dobila pokale, pa tako. Ja, jaz sem bila na evropskem prvenstvu, malo na nizozemskem, smo šli pogledat.
pa drugače v Italiji, Avstriji, na Slovaškem, na vseh državnih prvenstvih. Drugače pa ja, letos pa gremo verjetno v Ameriko. Na Amerika? Ja, Jučeš. Pa v Azerbajdžan. Azerbajdžan tudi? Azerbajdžan, ja. Misliš na Eurovizijo? Ne. Malo grem dali, malo se rem mjuko zalat, ja. Mučo dobro, karamba. Drugače pa, če greš na Ameriko, kam greš na Ameriko? Zahod, Eugene. Na Zahod? Ja. To lahko skočiš do moje babice, do Rodrigesa, dol spodaj. Ja, mogoče bi še celo prišla. Znaš, te bi dal adreso, veš, lahko ja, pa ne. Ja, pa da prijem pozdraviti, ne? Ja, pa lahko greš na kosilo, kde, veš? Ja, super. Ona ima strašno rada, če pridejo zvezde, kde na kosilo, veš. So že vsi bili. Ja, Tina Turner tudi, karama. Vres? Tina Turner, kot je Tina, ne? Ja. Se Tina je tako ime, tako močno. Ja, tako močno, ja. Se zato pa si, kam imaš ti mičito, lahko vidim. Ja. Koraj sem padel. Nima tako hudo, nisem tako popa. Kaj ti na fitness hodiš? Ja. Na fitness? Ja. Karamba. Zdaj mi še to povej, kdaj si ti letos si bila državna prvakinja? Ja. Dela državo. Sem, kje ste pa imeli to tekmovanje, kje je bilo? To se pa nekaj držav. Mislim, da v Ljubljani ali v Celju. Ljubljani je tam slabi zrak, karamba, tam ne moreš dihati. Ampak meni je pomagal. Ti je pomagalo? Ja. Karamba. Celje pa je tako staro atletsko mesto, je moja babica rekla. Uh-huh. Tam so že atletika od nekde, karamba, pa rokomet. Ja. Ljubljana je dela klošarka, tu Maribor pa da heja, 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 enka Maribor, karamba. Uh-huh. Ne? Ja. Tak, veš kaj, da bomo pa šli, a ne, zdaj se jaz sem tebi obljubil, da ti bom pokazal, samo to ti še moram povedati, ker si rekla, da višino dobro skačeš, to je tudi moj dedek pogruntal, veš, ker smo imeli taki plot, ko je dedek naredil njega iz bambusa, pa so potem Indijanci dela pisane kure, ko so, konje odol so skakali preko plot, veš. Ja. Noter k moje babice na dvorišče, karamba, samo je dedek nastal in kaktus je spodaj, pa so se popihali, veš, karamba. In potem je moja babica je rekla dedeku, naj vedno višji plot naredi in potem je on vedno višji plot naredil in potem je še samo en Indijanec lahko prek skočil in tisti je bil zmagovalec. In potem je on prišel na ideos, da bi lahko to tudi tekmovali, veš. Ja, in zdaj... Zdaj je to. Zdaj pa je to, ne? Zdaj pa je to, kaj samo da, hvala Bogu, ni kaktusov spodi. Ne, zdaj ni kaktusov, ne, imate blazinovc. Ja, blazinovc. Tako mekom. Ja, tisto tako debelo, karamba. Ja. Zdaj bom jaz tebi pokazal, ker tam, ko sem jaz tu nastopal takrat, dela železničar Maribor, veš? Ja. Tam ti je šlo vredo? Ne. Na železničar Maribor, če nisi nastopala. Grandos atletski stadion, karamba. Bom ti jaz pokazal, kje to je, daj, veš. Tak, da bomo videli, kak sem jaz nabrisal profesorec Gogi takrat, karamba, ko je zdi to odsudela, rekverc, dela čas, veš. Ja. Zdi čas crknu skoraj, karamba. Pa kak sem jaz potem na koncu disk vrgu, da ga niso našli. To bi ti mogo mene naučiti, ne? Bom jaz. Ja, kak je šel, da ne bo je šel. Res? Ja. Da na nebo, pa so ga potem posneli ena druga televizija, da je posnela, je padel tam nekje dolje, tam v Melju, pa je eno šipo razbil. To pa ni dobro, ne? Ne, to ni dobro, se ni, veš, je stara bajta bila. Pa ni, ja, te pa tako ni bilo pomembno, ne? Ja. Ok, poglejmo si zdaj Los Olimpiados, karamba de la Speedy Rodriguez, Hacienda 8. Gogi, kaj bomo najprej? Odloži rekvizite najprej. Odloži lepo. Spidi, vidiš, najprej je potrebno začeti strokovni posvet, kako bova začela s treningom. Strokovni posvet? Trenerji iz... Gogi, čakaj, karamba, ti si pameten, da lahko sport, imej ti strokovni svet, karamba. Spidi, trenerji se najprej odločijo, kje bodo tekmovalci trenirali. Vidiš, midva imava... Ja, bom tu, Gogi. Jeste, stop. Vidiš, midva imava čisto podoben stadion, takšen kot bo na olimpijskih igrah, olimpijska tekmovalna steza, Spidi. Ampak veš, kaj nimava? Nimava olimpijskega ognja, samo to nama manjka. Ogen, Gogi, karamba. Ja, olimpijski ogen.
kaj je že moja babica meni rekla, karamba, dela slučaj. Čakaj, Gogi, karamba, moja babica. Dela moja svetla meksikanska pamet, ja sem se pa spomnil, Gogi. Kaj si se spomnil? Veš kaj? Če tebi, moja babica rekla, če tebi crkne elektrikos, pa mi je dala zraven. Ti bom jaz pokazal, Gogi, pa je ono lahko ogen, dela limpiados, karamba. Čakaj. Oho, Spiri, to je svečka. Gogi, svečka, karamba, ti bom jaz že pokazal, kaj je svečka. Pa boš ti zdaj videl, veš? Vidi, čakaj, da ti povem. Pravi olimpijski ogen ima svojo tradicijo. Prvi so ga prižgali v stari Grči in še danes ga prižigajo tako sončno svetlobo, Spiri. In potem lepe sirene in znani športniki prenesejo ogen do tja, kjer se olimpijske igre odvijajo in letos bo to v Sidniju. Gogi, karamba, dela logiko. Se ne bo nihče videl, se. Svetlo meksikansko sonce nam sveti, Gogi, pa če bom jaz dela cara fajk prizgal, karamba, Gogi kaj pa misliš, nebo... da bi kar mila imela takšen olimpijski ogen za trening, Spiri? No, pa karamba. Naj ti bo, boš mogoče bolje treniral. Gogi, prosim, gledaj, kdo pride. Spiri, se lahko prižgeva, no. Čak, boš videl, karamba. olimpijski ogen, Spirija in Gogija. Gogi, glej, karamba, bom se jaz dal več, veš? Dobro, Spiri. Karamba! Tako, vidiš, zdaj pa lahko začneva. Spiri, prva disciplina, kar metanje krogle, kaj praviš? Nič ne pravim. Greva na prizorišče, pridi. Okej, okay, Gogi. Čakaj, bom njega zraven nesla? Ne, naj gori, tako kot na stadion, olimpijski ogen, Spiri in Gogija. Vidi, Gogi. Tam se meče krogla, Spiri, pridi. Tukaj. Spiri, najprej ti bom pokazal tehniko metanja krogle. Gogi, ti meni boš pokazal? Seveda, karamba, da se boš naučil. Karamba, jaz sem grandos talentos, Gogi. To je tradicija zdela naša Mehika, karamba, veš? Ker veš, kak so začeli kroglo metati? Kako? Ker so indijanci dela pisane kure moje babici na dvorišče kamenje metali, veš? Ne, Gogi, pa je moj dedek Rodriguez mero, kdo je dalje vrgo, veš? Pa so potem začeli oni dela tekmovanje. In kdo je najdalje vrgo? Ne vem, en indijanec dela pisana kura. A, no, zdaj pa poglej, kakšna je tehnika metanja, potem bom pa videl, kako boš ti vrgu. Pazi, dobro opazuj svojega trenerja. Gogi, pazi, da ti ne boš dobil ti kruh, ali kako Spiri, se tukaj reče. Moraš nastaviti, poglej, na podbradek, stegneš levo roko, noga zadaj, pazi, kako dela noga, in zdaj čim hitrejši in čim močnejši zamah. Oh. Gogi, to ni nič. Si videl, kako dobro? Gogi, to ni nič. No, bi rad videl tebe. Boš videl, Gogi, karamba. Ker lahko ti njo tudi drugače vržeš. No, ampak pazi vres. Tehniko. Gogi, gled, ti lahko njo tako vržeš tudi. Takaj. Spidi, to ni prava tehnika. Pa kakva tehnika, ni šola, zdaj ne. Dobro, no, če bo šla daleč, bo kar v redu, kakorkoli. Čakaj, samo da jaz vidim, kje bom zadel. Da ne bom rožice, veš? Maga sem, boljši sem, dobro, ja, čestitko, boljši, karamba, bravo, prvi. Bravo, katero disciplino želiš naslednjo? Ne vem. Kaj pravi za skok v daljavo, Spiri? Tamle je peskovnik, katerega še skače. Karamba, pridi. Ker moramo še disciplino s 8 pa 8 pa 8. V redu, bom videl, v kateri disciplini si najboljši. Vseh. Ja, to pa ne vem. Spet ti moram najprej razložiti, Spiri, poglej, tukaj se odrineš in moraš paziti, da tvoja noga ne gre na odskočno desko. Tako je že napak. Gogi, nehaj ti meni, karamba. Ko so indijanci dela pisane kure skakali, ko jih je babica zmetlos, karamba, pa je dedek merlo potem, kdo je najbolj daleč skočil, veš? Spiri, ampak to so olimpijske igre, dobro poglej. Tukaj se treba odriti, drugače je skok neveljavn. Pa sedaj jaz to vem, karamba. V redu, zdaj pa greva na zalet in skočiva. Ti dobro, dobro, glej. Ja bom merlo, karamba. Laufaj, Gogi! Pazi! 4-8! Dobro se treba pripraviti, atleti se koncentrirajo. Daj nehaj, leti! Spidi, pozabil sem nekaj. Potrebno je prešteti korake, da se dobro odrineš. Pazi, dobro, glej. Gogi, kak si ti tečen, karamba, dela tvoji koraki, pa štetje, pa šola, karamba, nehaj! 11, 12, 13, 14. Gogi, ti bom jaz pokazal. Ja se bom odrinil 17 koraki. Pazi, dobro.
Idi meri, da bo točno izmerjeno. Gogi, karamba, kak si ti, profesore, skomplikatore. Gogi! Jaz se bom skoncentriral na skok. Gogi, jaz ti bom dal malo odsvežitev. Ti bom že dal, tam lepo izmeri, kako daleč sem skočil. Pridi, Gogi, lafaj, karamba. Gogi, jaz ti bom dal odsvežitev. Lafaj, Gogi, lafaj. Ah! Si videl? Najmanj 7 metrov. 7 metrov dela pretiravanje, Gogi, tukaj. Poglej, tukaj. Tukaj bo črta, ko bom jaz potem skočil. Tako, tukaj, ko so zadnja stopala, tako. In če to preskočiš, si zmagovalec. Zdaj pa grem jaz. No, izvoli, ja bom jaz dobro gledal. Gogi, čakaj, samo jaz se moram sezut, ker mi ne moramo skakati. Ker Indijanci dela pisane kure, Indijanci dela pisane kure tudi ne skačejo. Zelo smo kasinovska. In še enkrat te upozarjam, pazi na prestop tamle, drugače bo skok neveljavno. Nehaj ti, Gogi, bo že videl, daj karamba. To je bilo 2 decimetra. In ti bi rad tekmoval z mano. 7 metrov proti 2 decimetra. Joj, ti me znaš. Spiri, čim se dotakneš, tav se to šteje. Moraš skočiti čim dlje. Še sem skočil večkrat, ne sam enkrat, karamba. Pa ti nehaj. Dobro, Spiri, mogoče ti bo šlo bolje metanje kopja. Kaj praviš? Okej, okay, Gogi. Spiri, poglej, tamle so piše tudi učenke iz šole. Lahko vas z njimi tekla. Ja, Gogi, čakaj. Pridi. Ja, Gogi, daj meni karamba. Spidi, pazi, kop je lahko tudi nevarno orodje. Gogi, nehaj ti meni. To je grandus tradicija zdela Meksiko, ko Indijanci dela pisane kure. Jaz vem, kako oni to vrejo. No, boš pa tokrat ti mene pokazal vašo tehniko. Pridi, tamle se meče, pridi. Karamba. Kaj, Gogi, veš? Ko je moja babica se bila punčka karamba, veš, pa so jih napadli Indijanci, da je pisane kure, pa je potem dedek Rodriguez njo rešil, veš, pa on točno gleda, veš, kak so oni. Ja, samo ni imel takšnega kopja, to je atletsko orodje, Spidi. Ja, pa se to je isto, Gogi, ne smeš si tak vreč, veš, ampak oni vržejo tak, da dobijo grandus brzinos. Tako veš? Kot pravi atleti, vse to je čisto normalno, Spidi. Indijanci! A dobro, Indijanci, v redu. Ti bom pokazal, veš, Gogi. No, pa pokaži. Gledaj, karamba. Yes, karamba! Niti ni bilo tako slabo, Spidi! Odlično, Gogi! Ampak misli, da te bom tudi tukaj premagal. Ne boš? No, bom pa pogleda. Bom se enkrat. V redu. Karamba, dela profesores. Ja sem zmagovalec, dela 8x8 disciplino, karamba. Pridi, Gogi! Spidi, moram ti povedati, kaj je bila tvoja največja napaka. Paka. Imel si prekratek zalet, Spidi. V tem je vsa poanta. Spidi, no poglej, ime bom 3 metre daljši za let kot ti in kopje bo letelo najmanj 10 metrov dlje. Pazi! Gogi! Tvoja tehnika niti ni bila tako slaba! Gogi! Prosim! Gogi, pazi, da se ne boš tu na moje čevlje spotaknul. Prosim, če omakneš. Ne, tu morajo biti, veš? V redu. Kama. Daj, Gogi! Kam ti kažeš? Zmagal, zmagal. Spidi, ne. Zmagal. Greva pogledat, mislim, da je točno tam, kjer si vrgo ti. Kalamba. Spidi, poglej, tukaj tvoja luknica, tukaj pa moja popolnoma enako, neodločeno. Gogi, Maja, malo dalje. Ne, ne, neodločeno, Spidi, neodločeno. Še enkrat. Lahko poskusiva, ampak mislim, naj bo to. Ne, še enkrat, Gogi. V redu, v redu. Boš videl, bom jaz pa zdaj zalet dela dalje, karamba. No, če boš vrgel daleč, mogoče pa se boš ravno v tej disciplini poskusil. Okej. Okay. Jaz bom pa pazil na prestop, Spidi. Okej, okay, Gogi, čakaj. Gogi, samo daj ti moje čevlje stran, karamba, ne vem, če bom jaz lahko drugače. A zdaj pa tako, najprej pa so mene motili, naj tudi tebe motijo. Ne bojo, ker bom jaz ovinek naredil. V redu. Daj mi prostor, karamba. Yes, yes.
Spidi, vrži, spidi, vrži, spidi, vrži, karamba! Yes! Daj te ma več vrgo. Tebi se pa vidi, da so tvoji predniki Indijanci, Spidi, to je bilo pa res dobro. To bom pa če boš tekmoval? Ne. Ne hočeš, ne upaš. Priznam, Spidi, priznam. Dva proti ena, dva proti ena. V redu. Zdaj pa skok v višino, Spidi. Yes. Pridi, yes. Tamle preko je tekmovališče. Pridi, vzame ma palico. Zdaj, Gogi, vzame. Ja pa bom pospravil kopije. Spidi, nastavil bom palico. Gogi, počakaj. Tako, vidiš, tukaj je tekmovališče za skok v višino. Gogi, počakaj, da vidim, koliko si dal, veš. Gogi, jaz bom s te strani skakal. Spidi, svetovni rekord je čez 2,40 m, ampak če bova Mila premagala tole višino, bo kar dobro. Gogi, jaz bom to skakal. Ne, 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 pridi sem, da ti razložim tehniko. Sedaj se skače drugače kot pri vas v Mehiki. Skače se v znak, Spidi. To je Fosbury slog. Znak, karamba! Tako, Fosbury slog. Da la promet, Gogi. Pridi. Znak, da la promet, ne, v znak, to pomeni nazaj. Pridi, da ti pokažem. Znak, jaz ne zarumem, da la moja svetla meksikanska pamet. Gogi, je to fajn hodit. Karamba. Tako, Spidi, poglej. Desničari začnejo na svoji strani, levičari na svoji. Jaz sem desničar, začnem na desni. Pridi. Kaj pridi, ti si, jaz sem levi. Prav tako vzamemo za led, poglej. In potem skočimo v znak. Gogi, pazi, da ne boš padel. Gogi, debelušček, veliki matrebušček. Mislim, da tudi bolje obvladam staro tehniko. Spidi, čakaj, staro, bom poskusil staro tehniko. Bom jaz, Gogi. No, pa najprej ti. Bom jaz. S kakšno tehniko? De la krapanca. Oho, no, da vidim. Karamba, Gogi, gledaj. 4-8, 4-8, Spidi Rodriguez. Up. O, bravo, Spidi, bravo. Sem zmagal. No, zdaj pa karamba. Se jaz poskusim staro Čakaj, tehniko. Gogi. Pazi, stara tehnika, to mi ne dela preglavit, Spidi. Kaj glavit? Ho, hop. Gogi, zmagal sem zopet, karamba. Bravo, Spidi, bravo. Lahko še meni daš, da la Tudi višino. Tukaj si boljši. Da la višino s 8, karamba. No, dobro, pa na svetovni rekord, daj. Pazi. Gogi, kaj če pa jaz ne podrušim? Nič hudega, ampak ta disciplina ti gre dobro, Spidi. Ja. Potrudi se, mogoče pa te tu prijavim. Ja, bom mesi ti zmagal, karamba. Ojoj, Spidi. Gogi, nisem zmagal. Spidi, ne, to je pa previsoko. Karamba. Ampak kar dobro si skočil, moram priznati. Bravo, bravo. Se bom drugi zgogi, kaj pa zdaj? Spidi, zdaj pa predlagam, da se priključim tem učenkam in tečeva na 400 metrov. Kaj praviš? Točno. Pridi, greva kar z njimi, pridi. Gremo šut, karamba. Tako, šut, bravo. Šut, karamba, 4-8, 4-8, 4-8, pa še 8, karamba. Spidi. Gogi, jaz te moram več. Kar pogumno, Spidi, pridi sem. Spidi. Ne hočem. Pridi 400 metrov. Ne hočem. Spidi. Ne hočem. Spidi. Gogi, nehaj. Ja to ne morem, veš. Poglej, Spidi, na olimpijskih igrah bo kraljevska disciplina tek na 100 metrov. Kje boš ti, Gogi? Najhujši duel bo med Mauriceom Greenom in Otto Boldom. Zdaj bova pa mi dva... Gogi, ne bom jaz metil čaj dela nemščina, zdaj. Spidi, to sta najboljša atleta, zdaj bova pa Spidi in Gogi tekmovala na 100 metrov. Katero probo si boš izbral? 8. Ne, najboljši štarte na sredinskih probah. 4 in 5 bova izbrala. 8, Gogi. Spidi, pazi, štart je zelo važen, prsna tehnika, da ne boš šel preko črte, noga nazaj, tako, da se lahko dobro odrineš. Je, kaj je s tabo? Gogi, ne, veš, nekaj je bolj važno. Kaj? Da se ti sedeš na številko 8, da la sreča, karamba, moja babica rekla, pa potem bolj se laufaš, veš. Spidi, čisto vseeno mi je, boš pat zadnj. Pazi, 3... Ne, Gogi, čakaj, jaz moram malo sedeti, pa moram loč koncentracijo. Spidi, jaz bom štartal in mi je čisto vseeno, če bo zamudil. Si pripravljen? Nehaj. No? Nehaj, Gogi. Ojojojoj. Nehaj. Ja, da pa lahko, Gogi. Gogi. Spidi, enaka sva. Yes. Gogi, prosim. Gremo zdaj metat. Nekaj karamba, jaz sem grand forma, jaz sem... Spidi, predlagam disk, tamle metališče, disk sem že prej nastavil, greva, pridi. Yes, yes.
Yes! Karamba! Prosim. Kaj to, to pa je tako, da je živalski vrt, karamba? Spiri, to je zaščitna mreža, kaj ti to je nevarn med. Če ti zdrsne iz roke, lahko komu prileti v glavo in lahko prije do velike nesreče. Ja. In tukaj je. Ja, pazi, kako boš metal. Ti pokažem? Kaj boš ti meni kazal, Gogi, nekaj, jaz to znam, veš? A misliš, da res znaš? Mi imamo disciplino zdaj, leteči krožnik, veš? No, se bom raje skril za mrežo, pa bom opazoval, potem pa ti razložim, če ne bo šlo. Čakaj! Čakaj. Pezite tam stran, karamba. Čakaj, od tu te bom gledal. Od zadaj. Ne zadaj, Gogi, ni, kaj če jaz vržem tja, karamba. Pazi, spiri! Ne, Gogi, karamba, jaz že znam, veš. Ajajaj, karamba! Joj! Spiri, čakaj, moram. Enkrat. No, samo še enkrat, potem pa ti pokažem. Čakaj. Raja se omakne nazaj. Idi, Gogi. Kogi, kam je šel? Iz stadiona si vrgel. Ja, Kogi, karamba, sem ti rekel, da sem jaz talentos. Okej, okay, karamba, si videla, Tina? Si videla? Sem videla, Spidi, ti pa bi mogel to res mene naučiti, ker ti obvladaš, se, se vidi, da so to tvoji genij od tvojega tetka in babice. To je tradicija. Tradicija, naša familija. Ja, res je. Je to, ja, karamba, ker to tam izhaja, veš. Vse stari Grki so tudi nekaj tak delali, ne? Samo ni to to, ni to to, ni to to. To je. Kako bi ti rekel, karamba, to je Meksiko tradicijos grandos. Ja, to je od Spidija tradicija. Mas famosos. Od Spidija, ja, familijos. Ja, ja. Kaj ti sploh veš, kak, kak sem jaz nastavljala familijos? Ne, ne veš to, to pa ne vem, ne. Ker jaz ne vem, kdo je mama Ata. Ti ne vem, samo veš, da je dedek pa babica, ne? Ja, ker mene so našli pod kaktusom v babicinem vrtu, sem imel flašo zdela kaktusov sok v roki, pa polulano plenico s karamba, pa so oni mene našli in potem Bogi. Vi rečete, dokaj Bogi, veš kak je fajn? Ja, pa tako sam. Ne, pri nas je toplo, me ni zeblo. Veš, sam? Ne, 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 jaz sem potem pri babici pa dedeku, veš, zrasto. Ja, kaj pa ata pa mama nikoli iskal? Ne vem jaz, kje so oni. Vse, če sta babica pa dedek vredo. In dejanci niso, ker potem bi jaz bil bolj taki rjavi, veš, ja, tako ja. Predsednik dela na Amerika, oni baraka mama, veš, ja. Karamba. Ne vem, ni važno, fajn je, karamba, I'm so happy, to reče po angličko. Ti tudi? Sem happy, ja. Si happy? Ja. To tako fajn. Ha, muy happy. Yes, karamba, muy happy, muy, muyos happy. Muyos happy. Muyos, to je pa oni de la Bosna, eden, veš? Muyo. Muyo. Ja. Ja, ja. Ja, tak malo je podobno, karamba. Ja, sem malo, ja. No problema. Tak, gremo mi za drugo mesto napovedati. Gremo, gremo. A, na drugem mestu. Drugega mesta ni, ker je bilo drugo, pa tretje mesto se razdelilo. Ja, vidiš? Kaj pa prvo mesto? Prvo mesto pa veš, katero ena taka eko pesem, ko vedno dobi največji aplavz, ko jaz z mojimi talenti na krok nastopam, poeta pa Nastja pa Patlicija. Ja. On... In, in je naslov pesmi Poslušajte nas glas, ko amigo s otrokom pojejo politikom pa bankirjem pa vsem tistim, ko tako delajo po totem ja, svetu, ja. Veš tam, karamba. Tam da mene kar strah malo, veš? Ja, ja, ne, mene pa tudi. Ne, pa kilometrels pa tako, karamba. Bum, bum, me kar strah. Ti bi lahko šino talenta, ne? Slovenija ima talenta. Ja, ja, ne, oni so talenta. One dve tudi nastopate na Varaždinskem festivalu letos. A jo, super, ja, super, super. Ja, se riš, ja se rišem pa pišem pesmi. Pa sem štiri take naredil, pa še eno imam tako Rešimo svet, tisto pa ena Ana poje, ki jo bo predstavila tudi v Bumbar parku, če gledate zdaj v soboto jutri, če gledate zdaj v nedeljo, danes popoldne, karamba, prijite v Bumbar park, pa boste videli Ano, ki bo predstavila svojo novo pesem, s katero gremo na Varaždinski festival, karamba, še gre v Slovenijo, de la Hrvatos, ja. Ne samo de la Rikverc, karamba. Jo, jo, se prav, se prav. Ne? Ne, ti mogoče poješ kaj? Mogoče bom šel v Amerike. V pevskem zboru sem pela v osnovni šoli, samo zdaj pa... Kateri glas si pela? Malo vse. Malo vse? Tisto, kar se je nucalo. A drugače pa tretji ali pa drugi, oni najnižji pa tak na sredini. Vidi me pa djubali, budu rekel. Jo, oni o... Vidi bo? Vidi, aha. Ja, ja. Karamba, mučo dobro. Drugače pa kaj ti, kam hodiš šolo? Maribor, druga gimnazija, Maribor.
Druga gimnazija, ne? Mhm, tako ti. Tako jaz? Tako tvoj... Jaz, moj žlahtnik, oni Slavcu, čudežniko, veš? Ja, oni, ja. Oni je na drugo gimnazijo hodil, pa vsi mislijo, sem to jaz, pa ni to moj bratranec. Nista, ja, fusta si podobna, tako res. Ma tudi tako brkotko, jaz, veš? On samo malo čale, se jaz pa nijem. Jaz vidim, ko so, koju, karamba. Ja. On je hodil na drugo gimnazijo, ja, karamba. Pa so tam, čakaj, kaj sem začel hotel povedati nekaj, karamba. Ne, da oni mene večkrat z njim zamenjajo, veš, samo jaz povem, da je to moj bratranec, da ni se strična, ker ne štrika, karamba. In da je on tu tam, čudežnik. Karamba. Se ta je res podobna. Ja, ne? Ja, jaz sem očala naredil razliko. Ja, ja. Pa drugače oblečen stalno hodi. Ja, jaz ne vem, zakaj ni tako jaz, karamba. In to meni tudi ni jasno. Ne. Se ti si fajn oblečena, tako, bela mučačitost. Kaj to ima zlato uro, svač mi vač? Ja, ja, čisto zlato. Karamba. To so izkopali iz mehiškega rudnika. Meni se zdi, da imaš tudi tako tu noter, karamba, od moje babice. Veš, čakaj samo, da vidim. Te pa ima kar dosti. Op. O! Kaktus, črv, pusti ga, on leze tam. To je nize, to tako, karamba, čakaj, kam se ne da. Svač mi vač nimam, tu imam svečo, karamba. Nimaš zlate ure, babice? Nimam. Te pa moče jaz res prišla k babici pogledati. Mam! O! Vidiš? Vidim. O, lepa. Karamba! Grandos lepotac! To mi je dala babica. Čisto iz Meksika, ne? Se še gre, veš? Samo mami kakrski čas je gori, veš? Ja, te pa tako. Zato pa jaz ne hočem, ker se vedno zmotim. Potem pa vem, ko silo jest po noči. Karamba. Okej, tak Tina, zdaj bomo še dala to prvo mesto, ko smo rekli, poslušajte naš glas, potem pa bomo še ktero rekla, pa bomo rekla potem adios amigos. Dobro. Dobro. Okej. Poslušajte naš glas, Patricija in Nastja Rataj. Gremo, karamba. Povej mi, kaj zanima te, se v glavo mi ne gre. Ja, kaj pa mučite? Zakaj na naši zemlji? Počadi se, ker v Google. Kdo ti je to rekel? Na televiziji. Ja, res bi morali. Tudi toči mi. Pa videti odrasim, da naš planet hudo trpi. Politiki, bankiri, trgovci, biznismeni, narava opozarja, vi pa ste v dilemi, tej končno vas reča že pamet. Zdaj je zadnji čas, poslušajte na glas, vrnite nam polja, živali in rastline, čiste reke, ravnike, planine, pustite nas živeti, ne na svetišču. Dobro slišim te, če nama to uspe. Povej mi to, če vse, da združiva otroke. Svetaj si upremo se. Kaj nimajo ni česar, drugi pa preveč. To pa je mi dal. Ja, seveda ne. Potem se s tabo strinjam. In sem dal evolucijo. Politiki, bankiri, trgovci, biznismeni, narava opozarja, vi pa ste v dilemi, kaj končno vas reča že pamet. Zdaj je zadnji čas, poslušajte na glas, vrnite nam polja, živali in lastnine, čiste reke, davnike, planine, pustite na živeti, ne na svetišču. Politiki, bankiri, trgovci, biznismeni, narava opozarja, vi pa ste v dilemi, naj končno vas reča že pamet. Zdaj je zadnji čas, poslušajte na glas. Politiki, bankiri, trgovci, biznismeni, narava opozarja, vi pa ste v dilemi, naj končno vas reča že pamet.
Signore e signori, caramba! Vi auguriamo buon divertimento! To je bilo zdaj prvo mesto della Cactus Top 8, to zdaj lahko dam noter. Zdaj pa Tina, se jaz tebe nekaj prašal. Koliko pa ti moraš trenirati dela vsaki dan? Dosti. Ali enkrat ali pa dvakrat na dan. Samo se splača. Se splača, ne? Ja. Po tak dve uri, eno uro, kako da ker trening. Ampak če hočeš, pač bi dober, pač moraš trenirati. Moraš trenirati, ne? Tako Tina ja. Mane tudi, karamba. Ja. Ne? Ona pa. Ona ja. Že več trenira. Ja, ker ima masija. Masi pa ne ja, pusti. Masija pa ne pusti počivati. Ne počijo, ona reče, če deš, ni važno, karamba, to je danes ja. Na programu, ne? Se moraš me takega trenera, da te malo... Ja, to ne bi prenesel, jaz preveč rad počivam, veš? Ja. To je tradicija de la familia. Ja, Mehika. Ja, Mehika, karamba, veš, imič, karamba, ne, se veš. Ja, no problemu zgledam tu. Ja, se včasih tu tako počutim. Ja, tudi, ne? Ja. Ti bi včasih pasalo, ne? Ja, malo se vsest, pa na sonček se vlješt. Zdaj pa sem se nekaj prašal, ti si letos dobila nagrado z Grandos? Ja, jaz sem bila letos naj atlet. Najšportnik. Najšportnik. Leta? Bistrica sem bila, Slovenska Bistrica, pa naj atletinja Slovenije v moji kategoriji. Naj atletinja Slovenije. Ja. En aplauz, amigos, otrokos, karamba, tak. Wow. Tri režiserja, hvala, više režiserje, tudi plosko, ni on krta, karamba, muchas gracias, karamba, amigo. Potem pa imate vi dobro organizirano to? Ja, super, super. Mi imamo taki najboljše pogoje v Sloveniji. Res? Tako super dvorano, pa stadion, pa trenerji so vredo. To sem jaz slišal. Ja, da, če bi kdo hotel iti trenirati, Bistrca, ne? Ja, Tino, pokliči, karamba. Ker mene ne pokliče. Ja, tebe, ne, ti pa ne daš dalje, ne? Ja. Veš kaj? Ali pa www.tina, ali kak imaš? To pa tako dobra pa še nisem da imela. Nimaš www.tina? Ne. Nimaš? Nima www.tina. Imaš pa Facebook? Imam pa Facebook. Facebook, karamba. Pa še Instagram. Kaj? Še Instagram. Instagram? Ja. Kaj to? To pa je nekaj podobnega. Res? Ja. To se jaz ne vem. Mi boš ti povedala? Ti bom povedala. Potem po oddaji. Potem po oddaji, ja. Tem se razložo. Pa še to te bom prašal. Kdo je tebi letos izročil priznanje? Športna zveza Slovenska Bistrica. Ja. Za najšportnico, drugo pa še Atletska zveza Slovenije, pa še komite. Ja, kdo pa ti je dal v roke? Sem jaz gledal. To pa mislim, da je bil župan. Župan? Stric Žagar, karamba? Ja. Žagar. Pa Miro Cerar? Pa še od zavarovalnice Maribor. Pa zavarovalnica Maribor šef, karamba. Pa še Spidi je tam pel. Spidi je tudi pel? Spidi je bratranec. On je bil, ja. Bil, ja, ja, so mi že rekli, jaz tam bil, pa se rekel, pa nisem jaz tam bil, karamba. Kako so hitni, ne? Ja, res sem. Ja. Dobro. In koliko pa imaš doma priznan že? Dosti, tam okoli 200-150. Karamba. Tako danes ne bi mogla vseh prinesti. Ne bi mogla, ne? Dobro, zato ni reč nobena, karamba, mu tu trombento dali tak. Tako da je pokal, karamba. Okej, se moramo mi dva nehat, veš, drugače bo da je crknila dela čas. Ja. Se lahko večkrat prideš, no problemu. Sam bom še prišla. Okej. Če mi bote. Dobro. Okej. Amigos otrokoc, pomahama jim lupčke in dam. Fini bodite, karamba, lepo se mejte. Adio. Be happy and don't worry.